Teren, ki ga pokrivam, se da približno na eni tretjini površine narediti z strojem, ostalo pa je bilo potrebno narediti z traktorjem in pa v zahtevnejših terenih tudi z žičnico. V tem letu je nas v zimskih mesecih prizadel prvo snegolom. Zima je bila zelo dolga, imeli smo tudi meter in več snega. Ko še snegoloma nismo v celoti sanirali, se je pridružil še ta vetrolom. Mes se je zgodila tudi povoden in nekako se je sanacija zelo zavlekla. Ne? To je cirka za 41 tisoč kubikov. Ob takem številu odločb, ki smo ga dobili, je bil problem seveda dobiti izvajalca. Ne? Za Koroško so značilni celki in pa razdrobljene posesti in zato smo tudi imeli velike težave, predvsem pri določevanju mej. Saj so drevesa ležala s križom in smo morali prvo določiti mejo z lastniki, ostalimi lastniki, da smo se potem lahko lotili sanacije. So bile ceste po večini zaprte, veliko je šlo plazov, udorov in za sanacijo nismo niti ne mogli pričeti takoj. Trenutno v gozdnem obratu Radlje dela 12 traktorjev, traktorskih ekip, dve žičnici, en komplet strojne sečne in pa dva stroja harvesterja, ki kombinirata nekako z traktorjem in pa z izvozom z gozdarsko prikolico.